večer. Jaz bom zelo kratka. Hvala vam, da ste prišli. Zelo sem vesela in ponosna, da lahko danes tukaj v zbirki knjižnice MGL v mestnem gledališču v Ljubljanskem izdamo tako zanimivo, vznemirljivo in pomembno knjigo, kot je ta, katere naslovnico vidite za mojim hrbtom. Hvala vsem, ki ste prišli. Posebej pozdravljam seveda avtor knjige, gospod Mile Korun, potem Jernej Šugman, interpret vloge, nosilne vloge v predstavi, v kateri knjiga govori, in pa Matej Bogataj, ki je napisal spremno študijo za to knjigo in bo v nadaljevanju programa s gospodom Korunom tudi vodil krajši pogovor. Rada bi vam samo povedala, kako je ta knjiga nastala, kako je sploh prišlo do zamisli o tem, da bi izšla. Leta 2011 sem imela to posebno veselje in čast, da sem lahko sodelovala kot dramaturginja pri Namišljenem bolniku, ki je gospod Korun režiral v našem gledališču. In takrat sem opazila, da v vseh številnih pogovorih o Molieru, pa o Arganu, Antoaneti in tako naprej, se je nenehno vtikal tudi kralj Lir. Zelo velikokrat je gospod Korun rekel, vse to sem že razmišljal tudi pri kralju Liru, pa kralj Lir to, pa kralj Lir ono. V tem sem ga nekako začela zmer bolj pozorno poslušati in lepega dne se je seveda ali izdal ali pa tudi mečken za nalašč povedal, da on še vedno piše o tej izkušnji, ki jo imel pri nastajanju te predstave, da se ni končalo pri gledaliških dnevnikih, temveč da v njegovi glavi in v njegovem računalniku še vedno nastajajo neke misli, zapisi, skratka, da ga ta predstava preganja in usledi. Predlagala sem, pa mislim, da se nisem jaz tega spomenila, mislim, da smo se oba hkrati ali pa celo on malo pred mano. Prišla smo do tega, da bi mogoče v tej temi lahko nastala knjiga. Gospod Korun je rekel, bom videl, kaj lahko naredim. Potem je vse to počivalo in čez 3 leta se je pojavil s takim svežnjem gor v liceju MGL in knjiga je bila narejena. Tako da, kot sem rekla, ne bom dolga. Še enkrat se vsem zahvaljujem, da ste tukaj. Upam, da boste noč uživali. V prvem delu programa smo pripravili branje odlomkov iz knjige. V nadaljevanju sledi pogovor, ki sem ga že napovedala. Zdaj pa vabim svoje kolege, da se mi pridružijo na oldru. Boris Ostan, Jožica Albel, Ana Dolinar Horvat, Tjaša Železnik, pa Viktorija Vencik-Emeršič. Skupaj si bomo najprej ogledali uradni trailer predstave Kralj Lir, potem pa bomo speljali program tako, kot smo si ga zastavili. Želim vam en lep večer in hvala. Glejte, razdelil sem na troje. Pražili ste mi kot vid, svet, vsa prostost, več kot vse dragoceno. Od tot? Prav do te meje vsega, kar je senčnih gozdov in rodovitnih polj, obilnih rek, širnih livat vzdolžnih, si ti postaj gospa in Olbani in vajn rod za vsele. Tebi gre in potomcem tvojim druga tretjina naše lepe kraljevine, nič manj obsežna, vredna in povšečna, kot jo dobi govoril. Kaj poveš za boljši delež, kot ga imata sestri? Nič, moj gospod.
Nič. Nič. No, nič ne bo prinesel nič. Moral bom torej priti, brat, zakonski Edgar, do tvoje zemlje. Vsa ta požrešnost in živaštvo in pohota je za beznico in bordel! In ne za dostojanstven kronin dom. In sramota kar kliče po ukrepih in nemudno. Za polovico zmanjšajte to spremstvo. Kar pa jih še ostane vaših mož, možje naj bodo, kot gre vašim letom, ki vajo, kdo ste vi in kdo so oni. A veš, kako ostriga narediš oko? Ne. O, jaz tudi ne. Pa ti povem, zakaj polž naredi hišo? Zakaj? Pred hčerami skrije glavo noter, da ne ostane brez nje in domka. Če bi bil ti moj norec stric, bi te namlatil, ker si se postaral pred svojim časom. Kako to misliš? Ne bi smel biti star, dokler nisi moder. Nadev si bom najrevnejšo podobo, siromaško, ki beda z njo človeka zaničljivo postavlja v žival. Obraz poblaten, predledi cunica, lasje zvozlani. Nisem vas še pričakovala. Nimam ničesar, da primerno vas nastanim, sestro ubogajte. Saj kdor vaš srd umno presodi, vidi, da ste stari in ona ve, kaj dela. To je odgovor? Po mojem, da. Kaj, a 50 mož pa ni dovolj? Jih je res treba več, če ni še to preveč. Stroški, nevarnost, vse pritrjuje. Saj kako naj v hiši pri tolikih in dvojih gospodarjih živi se v slogi. Komaj da mogoče. Zakaj, gospod, vam ne bi mogli streči njeni služabniki ali pa moji? Saj res, zakaj ne, gospod? Kakšno nemarnost svojih ljudi laže urediva sami. Prosim vas, če prišli bi k meni z ne več kot 25 mož. Več jih ne oskrbim. Vama sem vse dal. Ravno pravi čas. In moje sta, in imetja sta skrbnici, a sem zadržal si v dogovorjenem številu spremstvo. Kaj, zdaj pa jih smek vam? 25, to ste rekli, Regan. In ponavljam, eden ne več. Pomislite, prijatelja, pri meni sta v gosteh, ne imejte me za norca! Beži pravi! Desno! Desno! Nagnusni izdajalec! Vi okrutnica, ne? Nisem! Videl capin! Kaj sploh hočete? No, dajte, kakšno pismo ste dobili on dan iz Francije? Povejte kar naravnost, ker vse vemo. Daj! Pod peto si denem tvoje oči! Ta stran se roga oni. Ban z njim, ban, ban! Manj kot pol komovca in tu je živi rob. Jaz ne bi skočil za nič na svetu. Mladenič, srečno hodi! Odhajam! Zakaj pes, kon, od gana živijo? Ti pa ne. Ne bo te več nikdar, ne. Nikdar. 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 Morda bo kdo pomislil, da s tem poročilom ne mislim resno.
da je torej zadeva z nekončano predstavo v drami le pretveza za nekaj povsem drugega. Že naslov utegne biti nejasen in sumljiv. Kaj pomeni nekončan kralj Lir? V kakšnem smislu in kako nekončan? Je to predstava brez konca ali predstava s koncem, ki ni končan? Česa ni konec? In kaj je dejansko nekončano? In tudi beseda končno je vprašljiva. Ali je mišljeno pokončno ali pokončano poročilo? Lahko pa bi kdo pomislil, da s poročilom mislim na dose resno in s tem naslovom namigujem na celotno svoje življenje, ki da je vse skozi režija ene same predstave. In še te nekončane. Kakorkoli že, pisanje, kakršno je to poročilo, ni nekaj običajnega. O zadevi, ki se tu obravnava, se navadno javno ne govori. Posebno ne takole prostodušno in iskreno in brez vsake zle misli. Zato sploh ni čudno, če bo kdo za vsem tem videl nekaj več ali nekaj manj. Ampak vse to še zdaleč ni vsa tegoba. Tudi nobenega ustaljenega vzorca za tako poročanje ni najti, da bi se človek poučil in se po njem ravnal. Tako bo zgradba poročila takšna, kakršna pač bo. Majava. Odvisna od dogodkov in pojavov ter pričakovanih in nepričakovanih naključij, ki so se dogajala in usmerjala potek študija omenjene predstave v ljubljanski drami. Pri tem pa nikakor ne morem mimo svoje vloge. Odgovornost, da je bila nekončana predstava uprizorjena, je izključno moja. V poročilu, ki poskuša ugotoviti in presoditi, kako in zakaj se je to moralo zgoditi tako, kot se je, se hočem ukvarjati predvsem z režiserjem, se pravi s seboj. Želim najti vzrok svojega ravnanja. Hočem ugledati svojo, kako naj rečem, recimo nekakšno svojo notranjo podobo, sliko sebe, kakršno si lahko narišem v tem hipu. Če je pa tako, potem se moram posvetiti svojemu režijskemu dnevniku. Če je prikaz moje notranje podobe morda v njem, v poročilo ga vtikam kot dokaz, uporabil ga bom za pričo. Upam, da se bo z njegovo pomočjo razgrnilo in razkrilo bolj ali manj usodno zaledje nekončane predstave. Z usodnim zaledjem mislim na nedognano in neulovljivo ozadje svoje režiserske poetike. Saj vemo, da idejna zamisel režiserjevega koncepta izvira iz določenega duhovnega zaledja in ozračja. Prepričan sem, da se težave, s katerimi se ubada poročilo, napajajo prav iz tega vira, iz miselnega ozadja režiserjevega koncepta. Mimo grede naj omenim, da imam sicer s svojo pričo, se pravi z dnevnikom, veliko veselja in mi brez pretvarjanja pomeni resnično uteho. Vse prenese. Še take neumnosti in norosti stoično sprejme in jih zadrži v svoji prijateljski zaupnosti. Je kot spovednik. Grehov sicer nikoli ne odpusti, jih pa pridno beleži. Odpiram nov dosje. Kupil sem zvezek brez črt in že napisal naslov. Kralj Lir. Kar tako. Za vsak slučaj, kot se reče. Nekaj me je obšlo, nekakšna bežna misel. Suh občutek, da se enkrat mora zgoditi. Zdaj, če ne potem. Potem, če ne zdaj. Menda je že kar nekaj let od tega, ker sva se z Janezom Piparom, ravnateljem drame, prvič pogovarjala o Kralju Liru. 5.4.2006. Spet sem pri Liru, po 4 letih. To pa zato, ker sva z ravnateljem v njegovi pisarni in vneto razpravljava o Zupančičevi igri Razred, ki naj bi jo v kratkem začel pripravljati za velik oder. Na mesto predvidenega Kralja Lira. In tako, mimo grede, sam ne vem zakaj, bleknem, da me je Bine Matoh, pravkar za šankom v dramskem bifeju, vprašal, ali sem jaz režiral tisto predstavo, v kateri je Stane Sever igral vlogo Kralja Lira. In ko sem Binetu to prostodušno priznal, se je pozanimal, če bi jaz morda sprejel režijo predstave v Novogoriškem teatru, v katerem bi on igral Lira. Pa Janez kar odpre svoj črni zvezek in določi september 2007 kot datum premiera.
Kralja Lira, v glavi. 23.9.2007. Včeraj je bila premiera Zajčeve jage babe. Zaradi nje smo preložili Lira. Že drugič, spet za eno leto. Ampak tokrat po vseh teh odlaganjih, tokrat gre pa menda le za res. Ko brskam po začetkih svojih zapiskov, presenečen opazim, da sem že pred 5 leti pomislil na Jerneja Šugmana. Prvič sem ga zagledal v neki italijanski izdaji Picassovega modrega obdobja, ko sem iskal kakršnokoli podobo starejšega moškega, ki bi bil slika. Nekakšen fotorobot kralja Lira. Iskal sem nekaj, kar bi ga izvleklo iz meglice, v kateri se je kar naprej spotikal videz njegove odrske osebnosti. In tam je stal. Star komedijant na odrčku iz lesenih desk. V oprijetem rdečem trikoju. Z ogromnim vampom in teatrsko krono na glavi. Z imenom Il Buffone. To je Lir, sem si rekel. Zdaj vem, kakšen je, sem pomislil, takega si predstavljam. Ampak potem so prišli drugi občutki in drugi oblaki in možakar v rdečem trikoju se je izgubil v množici lirov, ki so še in še prihajali iz svojih meglenih daljav na oder moje norosti. Bolj oprijemljivo in morda tudi bolj razumljivo zamisel koncepta, kolikor ga seveda obstaja, si bom zapisal kasneje. Vrsto slik pravzaprav, ki so se mi pojavljale danes po noči, ko nisem mogel spati. Malo zaradi vremena, več pa zaradi tega, ko sem se moral končno odločiti, ali naj pristanem na režijo kralja Lira v prihodnji sezoni ali ne. Kliče in vabi me ravnatelj na razgovor o tem. Priznam, odkrito in iskreno, da se mi zadnje čase gledališče nekako sprevrača. Postavlja se mi na glavo, ne na mojo, na svojo. V tem obratu, da ne rečem prevratu, se mi tisto, kar se mi je še pred nedavnim razkrivalo kot bistveni del gledališkega prikazovanja, govorim o pomenu ali ideji uprizoritve, ne zdi več bistveno, ne pretresa me več, me ne zanima več. Vedno bolj me privlači, če ne že kar navdušuje tisto, kar se na odru prikazuje brez simbolnega označevanja. Zdi se mi, da je prava moč, lahko bi celo rekel temeljna resnica gledališča, skrita v človeku na odru. V njegovi zamaskirani in zakrinkani eksistenci. Človek na odru v svoji prikriti navzočnosti, ki jo čutim, vidim in slišim, ki ne označuje ničesar razen sebe. Tisti na odru torej, ki s tem, da je, da obstaja, da diha, da govori in se giblje, po mojem že nekaj uprizarja. Me že vživo zadeva, me že fascinira. Ne gledam več njegove vloge, njegovega teatra, gledam njega in ga dojemam takega, kakor dejansko je, brez dodanega pomena. Dojemam ga v njegovi goli in suhi resničnosti ali stvarnosti. V njegovi brezpomenski in neoznačujoči navzočnosti in prisotnosti. 13.10.2007. Popoldne sem montiral infragrelec na steno v kopalnici. Pred zaključkom sem stopil na bide, nesrečno zdrsnil, upadel in udaril z glavo v nogo umivalnik. Odpeljali so mi na urgenco in mi zalepili rano. Vse v redu. Počena keramična noga umivalnika zdaj stoji v kotu pred kopalnico. 26.2.2008. Jutri se dobim z ravnateljem. Najbrž bo na sporedu zasedba za kralja Lira. Če je Janez, seveda še zmeraj za to. Premišljam in si mislim, da bom kar ustrajal pri Jerneju Šugmanu in zasedbi, ki sem si jo skiciral. Pa tudi pri rdečem trikoju, še kar ustrajam. 7.7.2008.
berem Derridaja in spotoma razmišljam o Kordelijinem nič. Kaj pomeni ta nič? Kakšno vlogo igra v miselnem fundusu predstave? Razmišljam o smrti in razdvojenosti, o ločitvi in o samosti človeka. Torej je ta njen nič nekakšno slovo? Levina spravi, razmerje s smrtjo, ki je starejše od vsakega izkustva, ni zrenje biti ali niča. Proti koncu gledališke sezone v juniju 2008 so se priprave na predstavo Kralja Lira, zasebnega režiserjevega prizorišča, ki smo mu bili priča v priloženih odstavkih iz režijskega dnevnika, premaknile na uradno sceno. Dogajanje se je iz zvezka prestavilo v teater, preselilo se je v zgradbo. Zasedlo je studio, levi oder in včasih, če ni bilo predstav, še veliki oder ljubljanske drame. Vključili so se igralci, igralke, dramaturginja, asistentka režije, šepetavka in inspicient. In drugi sodelavci in asistenti. Začele so se skušnje in razpored vaj visi na oglasni deski. Stvar je torej zapečatena. Vrak je torej odnesel šalo in predstava bo. S tem v zvezi pa se mi zdi logično, da selitvi iz zasebnih prostorov uradne sledi tudi oblika poročila. O dogajanjih v zvezi z nekončano predstavo bom odslej poročal v zapisnikih. Beseda zapisnik zveni uradno in nosi svojo težo oziroma tehtnost. Upam, da primerno dogajanju, o katerem bo tekla beseda. Pridevnik ponarejeni, ki uvaja zapisnike, morda malce zavajajoč in zahteva nekaj pojasnil. Prvič, zapisnike niso ponarejali v teatru, kakor bi si morda kdo škodoželjno mislil, ampak so moje maslo. Drugič, priznati moram, da pravih in resničnih zapisnikov zvaj nimam in sem te, ki si jih bo kljub vsemu morda le prebiralo, napisal po spominu. Na novo. 5 točk uvodne vaje. Prvič. Predstava Kralja Lira Severjev iz leta 1964. Moj problem, kako se znebiti njenega vpliva. Drugič. Iskanje drugačnega Lira. Najdem ga v Picassovem rdečem trikoju. Povem njegovo zgodbo. Lir, filozofija eksistence, norec, filozofija esence. Tretjič. Erotizem. Georges Bataille. Erotizem in Erosove solze. Slepa sila, temelj bivanja. Seks. Mala smrt. Lir in Kordelija v nezavednem incestnem odnosu. Vprašanje prepovedi. Boj med naravo in civilizacijo. Vprašanje zakonskih in nezakonskih klostrov. Desar. Četrtič. Michel Foucault. Zgodovina norosti. Kaj vedo norci? Citiram iz Caputove radikalnejše hermeneutike. Norci nam govorijo de profundis, iz globin izkušnje, v pričo, katere se rušijo tolažilne strukture običajnega življenja, pa tudi tolažilna zagotovila znanstvene in filozofske vednosti. Ne govorijo s filozofsko, ampak s tragično vednostjo, izkusili so radikalno brezdemeljnost sveta. Nietzsche je pod udarom blaznosti prenehal pisati. Zadnje, kar nam je namenil, je rjovenje norosti, za katerim nastopi tišina. Petič. Delni opis predstave iz nepopolnega koncepta, filozofija na triciklu, nevihta z vodo iz mehurja, glostrov skok v košaro s perilom. Začetne vaje so za režiserja, vsaj za sebe lahko to trdim, silno stresne. Živčnost sicer skrivam in ne razkazujem svoje negotovosti, delam se neprizadetega, osredotočenega,
včasih okornega, kako da se ves čas prebujam iz nekega polsna, iz neke presunjenosti in prizadetosti. V resnici pa ne vem, kam naj se obrnem, kaj naj rečem, kaj naj si mislim. Kaj si naj zapomnim od vsega tega, kar mi igralci med tem, ko pazljivo izgovarjajo besede iz knjig pred seboj, o sebi sporočajo, prikazujejo in nehote razkrivajo. Katero igralčevo bežno reakcijo naj vzamem za nekakšno osnovo povezave med njim in njegovo vlogo? Napeto sledim igralčevim stavkom in se sprašujem, kateri ton, barva ali lega glasu izraža njegov prvinski, neposredni odnos do vloge, do življenjske snovi, iz katere naj bi ustvaril odrski lik. Kje naj igralca ujamem? Kako naj ga zadržim? Kje in kako naj se mu približam, kje naj se ga dotaknem, kako naj se nevidno in neslišno prikradem v njegovo psiho? Kje naj iščem njegov utrip, njegov dih, ki bi mi povedal, kaj se zares dogaja z njim, kaj čuti in kako sprejema vlogo, ki jo doživlja? Želim vstopiti v njegovo nezavedno, tako rekoč za hrbet njegove zavesti. Hočem mu pogledati čez ramo, se mu prilagoditi, zazveneti z njim v nekakšnem soglasju, priti z njim skupaj do tistega zaželenega psihičnega stanja, ki mu rečem prag ontološke gotovosti. Tako se je zgodilo. Menda je bilo proti koncu drugega leta študija, da sem se odločil vajo posvetiti iskanju, lovljenju dejanskosti. Odprl sem vrata v prostor naših skušenj, za hip zadržal kljuko v roki in skozi nos vdihnil, potegnil vase, usrkal vase nekaj, kar se mi je zdelo, da bo dejanskost. Dejanskost prostora, dejanskost sten in stropa, dejanskost igralcev, ki so v pogovoru sedeli za mizo in listali po svojih tekstih, dejanskost časa in dogajanja. Obsedost. V čudni pretresenosti. Nekaj velikega, debelega in bočnega me je obdalo, nekakšna nepremična gmota, kakor da bi se name prevrnil ogromen zvon. Kakor da sem nenadoma zadel v nekaj, kar me je oklenilo z vseh strani, kar me je prilepilo nase. Dejanskost me je prešinilo, je nekaj, čemur ne morem blizu. Je nekaj, česar se ne morem dotakniti. Ker se ne morem od nje odmakniti, ker ne morem stran. Vanjo sem potopljen, povsod okoli mene je. Dejanskost polzi skozi mene in sproti mineva, je eno samo gibanje. Dejanskost sploh ni ulovljiva. Obstal sem. Kaj je zares pomembno? Kaj je zares pomembno, mi je od nekod priletelo v glavo. Potem sem počasi stopil do mize. Vzel iz torbe režijsko knjigo. Jo počasi položil pred sebe. Sedel na stol. In začel z vajo. Sedim pred računalnikom in se dolgočasim. Gledam skozi okno na bele metulje, ki so pravkar zasedli grmičevje na nasprotni strani hiše. In mislim na dramo. Sprašujem se, kaj se dogaja v njej, zdaj, ko so počitnice in ni predstav. Najbrž kaj popravljajo, si mislim. Ali čistijo? Morda barvajo oder, lesena tlasa na koncu vsake sezone zdrsana do golega. In jih je treba na novo prepleskati. Sedeži v dvorani so prazni in prekriti z belim blagom. Tiho je. Delavci so verjetno odšli na malico. S
stranskega odra predira temo oster žarek delovne luči. Oder, zavit v svoje sence, zagonetno molči. Sedim pred računalnikom in čutim, kako ga imam rad. Oder. Seveda. Dolgčas se je izginil mežikanje računalnika. Igravke in igravci, vsak s svojim likom, pa svinčnikom in tekstom, da bi si kaj zapisali van, so prišli na oder. Na aranžirko. Na prvo vajo v prostoru, v katerem se bodo morali gibati, se obračati, sedati in ustajati, se sklanjati, hoditi in stati. V prizarju, s prikrito igro vsega, se je razpotegnilo in razlezlo v širino in globino odra. Odkrito kaže svojo moč in zdi se, da se bo v naslednjem hipu polastilo likov oziroma igralcev, da si jih bo prisvojilo, da bo stalo pred njimi in za njimi, jim sledilo kot neločljiva senca in jih obijalo v vides in obliko. Toda igralci in igralke, zaenkrat še nedotaknjeni in neoskrunjeni, vsak svojo vlogo v glavi stoji ob strani in čaka. Režiser jim je že razložil prizorišče, pa tudi najnujnejša oprema prizorišča, recimo mize in stoli, kakšna klop ali zibka za dojenčka, kakšna telovadna blazina in kinoprojektor, kakšen nagačen krokodil in zarjavela kosa so na svojem mestu. Režiser gleda v zapiske v režijski knjigi. Zatopil se je v načrte in skice prizorov, v tlorise, na katerih so s črtkanimi linijami označene poti, ki naj bi jih igralci ubirali med odvijanjem dramskega dejanja. Skrišci so markirana mesta, na katerih naj bi obstali in se morda z nasmehom obrnili k partnerju. Skrobci so označeni prostori, na katerih naj bi morda sedli, se morda utrujeni naslonili na mizo, na ograjo ali na poštno kočijo, se v strahu oprijeli hladilnika ali dobrodušnega soseda, se nervozno spravili na tricikl ali na kaj četrtega, na predmet pač, ki ga je zagnani scenograf v svoji likovni zamisli postavil na tisto mesto. Šepetavka je prinesla svoj sedež in svojo suflersko knjigo skoraj na sredo odra. Čim bliže igralcev. Že ve zakaj. Istočnice, ki si jih igralci morda ne bodo zapomnili. In prva vaja na odru se lahko začne. Učitnice, spet konec, pa smo spet vsi v teatru. Vaja je zjutraj in zvečer, vse delovno dni v tednu. Pri tem pa, ali pa prav zaradi tega, obširnejših zapiskov oziroma obvestil o vajah nimam. Same drobce, navajam jih dobesedno. 27.8. sem si v dnevnik zapisal takole. Nataše ni v torek 2.9. zvečer. Preskušamo izgled scenskih elementov, predvsem vihar z bliski v ogromnem, čez ves strop odra razpete mehurju, v katerega dere voda. Videti je imenitno. V ponedeljek 1.9. sem dal tole presenetljivo vest. Povedali so mi, da Zrneca in Emašiča ne bo navajal. Prvi ima še pretres možganov po nesreči, drugi pa ima že tretji dan vročino. Spet sem bliže misli, da bi bilo primerno razmišljati o predstavitvi premiere. Vaje zjutraj in zvečer nam ne pustijo dihati, pa še konavr bo manjkal. Cel teden menda. Dan ali dva kasneje sem si že malce otopel, zabeležil tole. Sporočili so mi, da gre Emeršič na porodniški dopust. Treba bo zamenjati igralca. Dan kasneje pa zaskrbljeno zapišem. Vprašati Sašo, kaj je z njeno odsotnostjo, kdaj je dejansko ne bo, od tega je odvisno, kaj lahko delamo v četrtek. Postopoma
Na vsaki izkušnji po malem sem se nekako previdno tihotapil v prostor, ki naj bi ga narekovala dejanskost. Če se vprašam, v čem je ta prostor, kako sem si ga zamišljal, kako sem ga videl, kaj sem mislil, bi težko povedal kaj bolj jasnega. Verjetno je vse skupaj obstajalo v nekem določenem občutju, ki me je takrat držalo v krempljih. Mogoče v nekakšni upognjenosti ali usmerjenosti, za katero se je na kraju, nekje pred koncem študija, nekončane predstave izkazalo, da je morda vendarle nekakšen program. Če ga zdaj strnem, ga lahko povzamem v naslednjih točkah. Prvič, odrekel sem se režiji in jo prepustil skrivnemu navdihu, nekakšnemu prisluškovanju stvarnosti, ki me je že ves čas prevzemalo in ki sem mu rekel dejanskost. Drugič, predstavo sem izročil na ključi, slučajnostim, ki se pripetijo nezavednemu doživljanju brez usiljivega nadzora uma in logike. Tretjič, iz vloge režiserja sem prestopil v vlogo opazovalca. Četrtič, potrpežljivo sem čakal na trenutek, ko bo ta ali ona stvar v predstavi brez očitne intervencije režije zgolj z ustrajnim ponavljanjem sama dosegla in izkazala stopnjo prepričljive dejanskosti. Petič, sprejel sem sklep o deložaciji kralja Lira. Njegovo vlogo naj uprizarja neznanec v rdečem trikoju. Šestič, umaknil sem vso dekorativnost iz predstave. Skoraj. Sedmič, razglasil sem likvidacijo filozofskega tricikla, nerihtnega mehurja z vodo in Glostrovega skoka v košaro za perilo. Osmič, posebno pozornost sem sklenil nameniti uprizarjanju eksistence in uprizarjanju neponovljivosti. Peti deseti 2008. Včeraj je bila premiera. Predstava je prišla in odšla nekako samo od sebe. Zanimanja je bilo kar precej, vendar nič posebnega. Bilo je nekaj treme in nekaj skoraj neopaznih tekstovnih spodrsljaj. Publika dostojna, kakor se spodobi za Shakespeara. Vse v pričakovanju meri in kot je v gledališču navadi. Premiera gledališke predstave je nekaj običajnega. Vsi vemo, da se bo prej in slej, tako ali drugače, zgodila. Predvidevamo jo in jo pričakujemo. In to je to. Pravzaprav premier ne maram. Nobena mi ni ostala v spomin. Tudi kralj Mirne. V glavo se mi je zapičilo samo to, da je predstava šla prezgodaj pred občinstvo. 6.11.2008. Kakorkoli že, premiera je zdaj za mano. Nekakšna travma v meni pa je ostala. Ne morem se znebiti misli na predstavo. Takšna, kakršna je, hodi za mano in me nagovarja. Zasmiljela se mi je. Čutim se krivega. V mislih jo kar naprej popravljam, nekaj dodajam, nekaj spreminjam. Vlečem k njej. Hodim jo gledat. Večkrat kot katerokoli drugo svojo predstavo. Hodim jo tolažit. In obenem uživati v njeni negotovosti, v njeni kaotičnosti, v njeni nekončanosti in nedorečenosti. 2.2.2009. Moram poskusiti opisati, kako je Nejc na zadnje 29.1.2009 odigral Lira. Imel sem občutek, da se ves čas predstave nahaja nekje vmes, v nekakšnem čudnem medprostoru. Nekako je slutil, dojemal, spoznaval in se tega tudi zavedal, da je vržen v Lirovo zgodbo, v njegovo vlogo, v določeno strukturo dogodkov, ki so mu dani, ki je vanje položen, da pa zanje pravzaprav ni sam odgovoren, temveč mu jih nekdo ali nekaj vsiljuje, nekakšen mehanizem, ki mu lahko rečem usoda ali naključje in ki se izkazuje v dogodkih in situacijah zgodbe. V
Ves čas so bile stvari zanj nekako nove in nepričakovane. Pretresale so ga. 23.5.2009. Razmišljam o tem, ali je mogoče uprizoritev kralja Lira razumeti tudi kot razpad gledališke predstave, ki bi bila morda nekakšna rentgenska slika razpadanja, ki ga prav te čase sam doživljam. Poskus torej, kako skozi opis procesa pripravljanja predstave zarisati temeljne točke in plasti, ki mi jih neizprosno prinašata čas in s tem postopno odmikanje od življenja in teatra. 7.12.9. Čas je, da končam. Kaj naj še zapišem v epilogu, se sprašujem. Kaj naj napravim z njim oziroma iz njega? Najbolj bi moral nekaj zaključiti, si rečem. To je bolj ali manj očitno. Ali ne? Ampak se vprašam, kaj pa naj zaključim. Poročilo se zdi takole ocenem nekakšen skupek raznovrstnih, pogosto skoraj nezdružljivih segmentov, podobnih črpinjam nečesa zgolj na videz celovitega, skladnega in harmoničnega. Kaj zdaj? Kaj zdaj? Da je človek pravzaprav nastal zaradi napake. Da če ne bi bilo nobene napake, ne bi bilo človeka. Če ne bi bilo napake, ne bi bilo nobene spremembe, ne bi bilo nobenega napredka, ne bi bilo nobenega razvoja. Ne bi bilo niti razvoja rastlinskih, niti živalskih vrst. To pomeni, da ne bi prišlo nikoli do človeka. Ker bi se potem takem vedno pravilni en in isti geni ponavljali v večnem ponavljanju in v večni istosti. Da šele napaka gena oziroma mutacija gena odpre možnost za nekaj nenavadnega. Za eno možnost spremembe in se pravi potencialno možnost tudi napredka. To pomeni, da bi se mi vsi pravzaprav skozi morali želeti delati napake. Kar je pa neumnost in paradoks, ker mi nočemo delati napak, ker napake niso samo nosilke razvoja in napredka, ampak so lahko tudi nosilke propada. Ta predstava, o kateri govorimo, je tudi pravzaprav po mojem neke sorte napaka, zaradi tega, ker je zmanjkalo časa in je nekje obvisela v nekem medprostorju nedokončanega. To pa ne pomeni, da nismo od nje odnesli veliko lepega. Profesor Korun je gledal, po mojem mnenju, skoraj vsako predstavo, po vsaki predstavi je prišel k meni v garderobo, usedil se je nasproti mene, gledala sva se s takimi velikimi, okroglimi očmi. Spomnim se njegovih okroglih oči, predvsem pa se spomnim svojih prestrašenih okroglih oči, ko sva skušala iskati, kaj se še kaj da, a se da kako kaj rešiti in sva na koncu vedno prišla do tega, da se nič ne da rešiti in se nič ne da spremeniti, ker ko je predstava enkrat zakodirana in končana, se je tako rekoč ne da več premakniti. Te trenutki, ko
Ko sva s profesorjem sedela v moji garderobi in se gledala z okroglimi očmi, so nekaj najlepšega, kar sem jaz doživel v gledališču. A bi prišlo do teh oči, če predstava ne bi nosila vseb napak? A bi danes se dobili tukaj in imeli pred sabo to knjigo, če ne bi prišlo do napak? Profesor Korun je nam vedno velika inspiracija, kadar stojimo na odru, on pa sedi v dvorani. Še večja inspiracija pa nam je, kadar smo mi tiho, on pa govori. Zato ga zdaj vabim, da pride na odru. Včer, gospod profesor, končno poročilo o nekončani predstavi se sliši kot napaka, kot neuspeh. Pa vendar, a ni ravno poročilo tisto, ki dokonča na nek način predstavo, posebej seveda, ko vidimo vsa ta kreativna izhodišča, ki brbotajo od Foucaulta do Nietzscheja, od Il Buffoneja, Burkeža, Picassovega do nekega popolnoma praktičnega dela v gledališču, a ni pravzaprav sam ta proces, ki nam ga razgrnete, tisto, kar predstavo na nek način dokonča in pokaže na nek način, da predstava niti ne more biti končana? Imenitno vprašanje. Bož, kaj si misli. Moj odgovor je ja. To niso vaši prvi esejistični ali pa dnevniški zapisi o predstavah. Pravzaprav so te kar običajni, usporedni ali pa ključni del vašega dela v gledališču. Vse ste pisali že v Cankarju, pa ste pisali teoretično o umetnosti režije. Jaz imam pravzaprav v vsaki predstavi neke zapiske. Se mi je zgodil tako, da sem iskal po neki predstavi, ki me je zanimala, kakšno je ozadje tiste predstave, nisem najdel skoraj nobenih zapiskov, čist nekaj mehnega. V kakšni drugi predstavi, ki se mi pa ni zdela posebej pomembna, sem pa goro nekih besed. Tako da se mi zdi, da je tukaj neko ravnovesje. Če je predstava dobra, je teh zapiskov malo, če pa predstava slaba, jih je pa ogromno. In glede na to, da je tle cela knjiga, bi se nekako dalo razumeti, kakor da je ta moj odnos do kralja Lira negativen. Pa ni. Se strinjam s tistem, kar ste v tistem dolgem vprašanju nekako menili. Meni, da se zdi ta predstava, zlasti pa seveda vloga Lira oziroma tega neznanca oziroma tega Il Buffone, se mi zdi na nek način, bi rekel, ena napoved nekoliko drugačen pristop k igranju. Seveda, moram reči, da sem užival v temle, ne vem, kdo je to naredil, najbrž Petra, ki je dramaturginja, ampak se mi zdi, da sem spremljal to, te svoje odlomke kot predstavo. Da se me je na nek način prijela in da sem mogoče prvič začutil, da utegne biti v tej knjigi nekaj pozitivnega. Treba jo je verjetno ne samo brati, ampak interpretirati.
To pa kaže mogoče na to, da je seveda vsak stavek, vsako zapisano stvar treba na nek način, če jo hočeš razumeti, interpretirati. In pa so spet seveda sred gledališča tega. Jaz se bojim govoriti, zaradi tega, ker se bojim, da bom uničil tist fin občutek, ki so ga te spoštovani igralci s Petro na čelu najbrž utkali v ta njihov nastop. Pekli ste dramaturgija teh odlomkov, fragmentov iz knjige, ampak se ima tudi sama knjiga s svojim eseističnim pristopom svojo dramaturgijo. Začne se z seveda pogovorom z Binetom Matohom, kjer dobite pravzaprav z takratnim ravnateljem ljubljanske drame Janezom Pipanom idejo, da bi Lera še enkrat naredil, po tisti znameniti, ki jo jaz žal seveda nisem videl iz leta 65, Stanetom Severjem, pa vendar po vsem tem tipanju pridete na koncu na tisto točko, kjer se človek vpraša o ontološki gotovosti, namreč, da ste bili ves čas pod vplivom, vsaj nezavednim, te predstave izpred nekaj desetletij, no, da rečemo. To, kar govorite, kar ste povedali, pravkar je pravzaprav razvidno v zadnjem monologu, ne, monolog v dvoje. Moram reči, da me je ta ideja monologa, epiloga v dvoje, pravzaprav prešinila šele proti koncu, ko sem že imel celo stvar nekako dramaturško ali dramaturško urejeno. Nisem bil čist prepričan, da je to, kar me je prešinil, res. Ampak zdaj sem je pa dober. Ker sem že najbrž v tistem, ki mi je ta ideja prešinila, ampak vsem, tudi zdaj, ko tole govorim, se mi zdi, da je ena resnica, ki je nekje v senci, pa vsem noter v tem. In mogoče sem zaradi tega ti zadnji stavek napisal, upam, da mojega malo kislega smeha ni slišati. Kralj Lir je take vrste igra, da je potem smeh malo bolj absurden, ali kako se je, pravzaprav, če vidimo, vaš postopek je poskus, da bi gledališču oduzel nekatere spektakelske elemente, se govorite, katere vse ste oduzeli, od tega balona zgorej do skoka z dovrskih pečin, zato, da bi se uprizorila, to, če mora vi pravite, dejstvenost oziroma neka dejansko zgledališča, kakšno nosi igralec. Zdaj, kar se tiče tega balona, bi rad povedal, da sem to pravzaprav na nek način ukradil prijatelju Živadinovu. Živadinov, ki je še študiral na akademiji, je enkrat se odločil za interpretacijo Byrona. In je razpel eno platno na stropu tega minimalističnega odrčka na akademiji, vodo noter na štimu, ki se ga jaz sprašal, ampak kako bo pa s to vodo, kaj bo, kam bo ta šla? In rekel, brez skrbi, profesor, sem govoril z enim inženirjem. Seveda nikoli ni. Ampak se je v tistem hipu znašel in je pomiril pa vse skupaj. No, ampak poanta je bila v tem, da je v tisti vodi plaval krab. Tak ta velik rep, ki ga je dobil nekje na Vrhniki, je rekel. In je potem prebodil tisto plahto, voda je zladela na odr in je bilo vse mokro. Ti krapa je pa on pol seciral na prsih svojega partnerja. Nam se je zdel to fino.
partner je pa mečkan trepetel, ker je bil nos pa ta prav. Zdaj, če sem prav razumel, je bilo vprašanje, zakaj in kako je prišlo do tega, da sem se teh stvari na nek način zanebal. Moram reči, da me je tisto, kar govorimo o dejanskosti, da me je to na nek način resnično in me še ta trenutek pravzaprav prevzema. V tej dejanskosti čutim, bi rekel, vidim srž življenja. Se mi zdi, da, se, da je to ta princip življenja, živega, da je to tist poglavitni čudež, v katerega smo vstavljeni. In ta čudež se na nek način skozi dejanskost pravzaprav prikazuje. Zdaj, kleč cele stvari je pa v tem, da seveda v tistem hipu, ko se zavzemaš za dejanskost, uhajaš gledališču. Izginjaš. Izginjaš tudi filozofiji, metafiziki, onstransko in tako naprej vsemu. In moram reči, da sem šele pred kratkim zasledil en Ničejev posmrtni aforizem, kjer govori o tej stvari. En sam stavek je, upam, da ga bom znal ponoviti. Tam prav, da umetnik ni, da nima smisla za umetnika, da se sprašuje o pomenu stvari. Stvarem je treba pomen usiliti. In to, to počne gledališče. Vsa umetnost in vsa filozofija in celo življenje človeka pravzaprav. Hkrati pa seveda, ko iščete to dejanskost, potem seveda tudi na koncu nekako ugotovite, da, da to dejanskost pa lahko odraža točno gledališče z svojimi formalnimi prijemi, ki so preizkušeni iz predstave v predstavo iz, tako rekoč rečemo, iz desetletja v desetletje. Da je pravzaprav gledališče že tist, da nam že omogoča skozi neko konvencijo prijeti do te dejanskosti, če sem jaz prav razumel. Upam. Ob Kralju Liru se seveda zelo veliko ukvarjate z, na eni strani z prišepetavanjem Dajmona, kar je seveda zelo sokratovsko izhodišče, pa vendar se mi zdi, da je tudi zelo veliko fragmentov posvečenih te ontološki negotovosti, norosti, citirate ne samo Foucaulta, ampak tudi recimo antipsihiatrijo, kar je na nek način presenetljivo, pogumno in lahko seveda tudi pogubno. Ja, res. Ne, zanima me seveda ta, ta vaš način kreiranja predstave, ki izhaja enkrat iz podobe, enkrat iz filozofije, in kako pravzaprav kopičte neko gradivo, kako ga dajete igralcu za to, da bi mu potem vse to oduzeli? Tega vprašanja sem se najbolj bal. Kadar me sprašujejo tako, bi rekel, postavljajo tako vprašanje, ki zahteva neke definicije, ki zahteva odkritje nekega sistema, neke je rekel teorije, ki se drži na nekih logičnih principih skupaj, zmeri to povem. Men, zmeri se mi zdi, postanem zmatran. Zmeri se mi zdi, da je, da je, da ustvarjam nečemu, kar imam strašno rad, neko silo s tem, da ga poskušam spraviti v neko mrežo, v neko razumljivost, razumnost in tako naprej. Do gledališča imam jaz en tak zelo nedefiniran odnos pravzaprav.
Čeprav sem se s tem, z definicijami ukvarjal na akademiji, pa sem poskušal razlagati te stvari in tako naprej, ampak v resnic sem pa, upam vsaj, do njega ohranil ves čas en tak otroški odnos. Nisem prav vedel, kaj je. In to se mi je zdel tako fantastičen. Ker se ga moral sproc vsak dan, na vsaki vaji, na nek način odkrivati. In moram reči, da je bilo, vsaj v principu, to gledališče z menoj v tem smislu nekako radodarno. Da sem imel občutek, ali sem imel pa tako srečo, da sem s takimi dobrimi igralci se ukvarjal ves čas, oziroma so se oni z mano ukvarjali, da je bila ta radodarnost, ta blagoslov, če lahko temu tako rečem, tako učiten, tako uprijemljiv in relativno, kljub vsej nejasnosti in temu, zelo jasen in zelo čist. Si nekaj tega želje po nedefiniranju, po nedokončnih definicijah se vidijo tudi v vašem pisanju. Ne samo, da pišete o predstavi, ki jo sproti sestavljate in sproti razgrajujete, oduzemate. Se mi zdi, da je to, da je zelo dober primer, po katerem si jaz lahko predstavljam, kako vaše režiranje v gledališču zgleda, točno to, kar vidimo iz pisanja. Tudi tam so neke stvari začasne, provizorične, na nekaj se naslonite, zato da bi lahko v naslednjem hipu ovrgel. Ja. Kar je definicija dobre eseistike. Že. Ampak tole, kar sem jaz govoril o kako bi človek rekel, o nedefiniranosti stvari. To velja za najširši krog nekega delovanja. Ko gre pa od tega najširšega kroga, od teh širjav nekega razumevanja, stvar proti centru, ko je treba recimo nekaj, tudi če gre za to nedefiniranost, če jo je treba na nek način uprizoriti, pa seveda negotovost ne pomaga, ali? Moraš biti v nekaj konkretnega, v nekaj dejanskega, pravzaprav prepričan in moraš tisto dejanskost pravzaprav ustvariti, uprizoriti. Jaz mislim, da je igra kljub temu, da se zdaj pogovarjava tako, kakor da je to nekaj, kar pride samo od sebe, kakor letni časi, da je to delovanje in delo, ki je zelo natančno, zelo precizno in tudi težko dosegljivo. To je truda in muk in ne vem česa, če se spodob sploh o tem govoriti, ogromno. To nekateri igralci blazno radi govorijo o stvarih. Režiserji, jaz zase blazno rad razpravljam o teh stvarih. So pa seveda tudi trenutki, ko igralci reče, danes je bila pa prima vaja. Zakaj? Zato, ker je bil vzpoten. Ker se je fizično, telesno, na nek način tako angažiral, tako je zgrl, da je na nek način zadovoljil tisto svojo potrebo po ustavljanju sebe v stvar. Kakšne pa razmere pri ustvarjalnosti med garanjem in znojenjem in med inspiracijo, recimo? Tako pa vem. Mislim, vem, da je to individualno, nekateri bolj, se bolj znojijo, drugi manj, ampak koliko je garaštva pri ustvarjanju predstave, koliko je pa nekih intuitivnih podob, kakršen je ta Picasso burkež?
Matej, zdaj ste me pripravili do tega, da sem začel razmišljati o tem, kako jaz razmišljam. Vidim, poslušam sebe in to se še spomnim kljub letom, da začenjam na nek način z svojim, z izjavo, ne vem. To pomeni, da se načelno odločam za to, da ne bom posegel po nečem, kar je splošno znano, pa kar vsi vejo in tako naprej. Čeprav lahko pridem do istih rezultatov. Ampak pot je pa zmeri na nek način na začetku negotova in je treba te smeri, cilje, pravzaprav sprot na nek način vzpostavljati in sprot definirati, tako če hočeš prideti do nečesa, vsaj tist hip, ki to izrečeš, velja. A rabite zato, oziroma je mogoče zato vaš igralec bolj kreativen, bolj odprt, se konc koncev slediti nekim nevedno jasnim navodilom. Si sami priznavate, znajdu sem se v škarjah, ne vem kaj ne naredim, to ni bila prava pot. Je to zahteva bolj odprtega igralca ali je vsak dober igralec na ta način odprt? Ker sem dobil to knjigo, daj, pred včerajšnjim ali nekaj tazga, sem jo seveda najprej gledal tako. To je, sej to imate skoraj izkušen, ker pride knjiga, jo gledaš kot otroka na nek način. Danes sem spet jo vzel v roke, v tremi, kaj se bo zdaj zvečer dogajalo, in sem jo odprl. In sem naletel prav na ta moment, na to opisovanje tega, bi rekel, odnosa med režiserjem in med igralcem. Ko govorimo tistem o temeljni strukturi igralčevega doživljanja in tako naprej, kje se te stvari začnejo in kar rečem tam, da pravzaprav nimam terminologije za vse to, da je to bolj stvar nekih skritih oziroma ne, kako bi rekel, nedefiniranih, bo isto rekla, občutkov. Gre za neko razumevanje, naj se tako fino povedal, o tem razumevanju, da sva se gledala z okroglimi očmi. In to je res. To je v bistvu že zunaj nekega besednega zaklada, to je že zunaj nekih formulacij, to je res v pogledu. To začutiti, ker ne veš točno, kaj čutiš. Ker v tistem hipu, ko bi hotel povedati, kaj čutiš, pravzaprav to čustvo na nek način izgine, izgubiš to, ta odnos do njegove identitete. Temu pol rečem, da izgubiš nedolžnost, če se namotam, sem to nekako zapisal v knjigi. Tako da, težko je reči, kaj je pravzaprav režija. Kako se pa spogledujete z bralcem, ki ne morete pri njem sedeti v bralnem stolu ali pa v garderobi? Kje je pa ta spogledljivost in tisto, kar ne more biti izrečeno ali pa ne sme biti? A ste gledali Jožico, kaj je počela? Zelo natančno. Ona se zna pravilno spogledovati, če razumete, kaj mislim s tem. Ona je interpretirala, ti tri punčke mlade so bile preveč prestrašene pred tem, kaj se tve dogaja in tako naprej. So bile blazno simpatične in lušne. Ampak Jožica pa zna to na nek način interpretirati, kot smo se že prej pogovarjali. In potem pridejo stvari do izraza.
A ste me še kaj drugega vprašali? Sem že kaj pozabil? Ne, hotel sem vas samo vprašati, preden damo besedo publiki za vprašanja, pohvale in podobno. Česa vas pa nisem vprašal, pa ste si ves čas želeli, da bi vas? Ne. A sem kakšno vprašanje tako ključno spustil? Jaz se sam bojim, da bo ta fantastičen odmev, ki so ga imeli najni kolegi, igravci, da bova to zdaj malo pokvarila, če se ne bova, ne bova. Draga publika, vprašanja, čestitke, pohvale. Profesor Korun, pogovor o knjigi, končno poročilo o nedokončanem kralju Liru. Ja, hvala lepa.